Doktor Mramor je danes v imenu ministrstva za finance predstavil poglede okrog davčnega prestrukturiranja. Vse strani predsedstva Gospodarske zbornice Slovenije smo pa tudi mi njemu predočili neke naše poglede na to tematiko, ki mislim, da je zelo pereča ne samo iz preteklosti, ampak bo pereča tudi ne samo danes, tudi v bodočnosti. Treba je reči, da je predsedstvo najvišji organ Gospodarske zbornice Slovenije. Danes je bilo v okviru te predstavitve ministrstva za finance prisotnih 20 eminentnih slovenskih direktorjev, ki predstavljajo predsedstvo, in to predsedstvo je bilo celo z nekaterimi dodatnimi člani oziroma razširjeno še z nekaterimi ključnimi akterji gospodarskega prostora Slovenije. Jaz bi predlagal, da najprej minister Mramor predstavi današnje njegove poglede na srečanje, potem bi še pa jaz tudi dodal neko izjavo, ki smo mi pripravili v okviru Gospodarske zbornice Slovenije in se nanaša na to temo. Potem bi pa odgovarjali na vprašanja vaše strani. Izvolite, gospod minister. Ja, hvala lepa, kot je rekel predsednik, sem najprej predstavil, kako skozi številke mi vidimo problem na davčnem področju z vidika konkurenčnosti gospodarstva. Predvsem smo izpostavili, da vidimo velik problem v davčnem primežu na področju strokovnih, visokostrokovnih delov zaposlenih, kjer je ta davčni primež v Sloveniji neprimerljivo višji in se tudi izjemno hitro povečuje v primerjavi z davčnimi primeži držav, ki jim konkuriramo, recimo teh bivših držav ali pa zdajšnjih držav Višegrada. In kako tudi ta davčni primež izjemno hitro narašča. Moram reči, da sem bil zelo presenečen, kako velike posledice ima to na podjetja, kjer jim mladi iz zelo visoko strokovni in produktivni kadri ali odhajajo, primeri so bili dani, ali pa jih ne morejo dobiti in imajo nezasedena delovna mesta. Hkrati so tudi poudarili, da celo deli recimo velikih korporacij, ki so bili locirani v Sloveniji z namenom pokrivanja celega regijskega območja, se selijo recimo na Slovaško. Tako da najdli smo tukaj popolnoma enak jezik in to, kar smo mi skozi številke in analize videli, se dejansko pa zelo malo medijsko pokrito tudi dogaja. Z tega vidika mislim, da smo se soglasili, da to je problem in da je potrebno nasloviti ta problem z določenimi rešitvami, ki bojo ta primež zmanjševale. Na drugi strani smo iskali možne vire za pokrivanje teh davčnih razbremenitev in določeni viri so se izpostavili, vendar jih bomo še dodelali. Grejo seveda v smeri tudi večje obremenitve dobičkov, vendar so tudi druge možnosti še, kot recimo izenačevanje obdavčevanja oziroma predvsem prispevčanja različnih oblik dela in podobno, kjer pa bomo še v dialogu in bomo poskušali videti, kaj bi bila najboljša rešitev. Zdaj, identificirali smo tudi približno vsoto, ki bi bila potrebna v tej fazi, potrebna bi bila večja, vendar ob danih možnostih in zahtevah javnofinančne konsolidacije je ta vsota tista, ki sem jo že omenjal in sicer nekje med 60 in 90 milijoni, če bi bilo možno še več. Skratka, mislim, da je bil zelo dober razgovor in dogovorili smo se, da bodo dodatne ideje še pisno posredovali na ministrstvo in da se v drugem krogu seveda spet srečamo z našim izoblikovanim predlogom. Dobro, če bi še povedal osnovno stališče Gospodarske zbornice Slovenije. Za gospodarstvo je ključna razbremenitev plač in ohranitev razvojnih investicijskih olajšav. To pomeni, da če želimo te cilje uresničiti, mora država znižati javno porabo, ne pa zgolj prestrukturirati davčna bremena. To se nam zdi ključno in pomembno, kajti danes države med sabo močno tekmujejo za vsako delovno mesto. V Sloveniji imamo porast števila delovnih mest,
v lanskem letu 3686, ampak ta rast bi lahko bila še hitrejša, če bi imeli primerno obdavčitev dela in bi lahko zaposlovali te najbolj produktivne kadre, ki so danes v Sloveniji in so na nek način napol v odhodu, oziroma nimamo pogoja za to, da bi lahko pridobili kadre iz tujine. Ne nazadnje smo danes ministra upozorili tudi na naslednje dejstvo, da v gospodarstvu beležimo rast tudi ostalih obremenitev, ki so na koncu reflektirane v naših bilancah in niso direktno vezane na polnjenje proračuna, ampak so indirektno vezane, govorimo o vse mogočih taksah in prispevkih, okoljevarstvenih, saj je znano dejstvo, da smo po enih podatkih drugi najbolj obremenjeni v Evropski skupnosti, po najnovejših podatkih, ki jih pa mi razpolagamo, pa celo najbolj obremenjeni. Mi smo si na gospodarski zbornici zadali cilj in to bomo tudi ustrajali, da se v okviru Slovenije najde takšne rešitve, ki nas bodo umaknili iz prvega mesta in za cilj smo si postavili ne biti najmanj obremenjeni, ampak da se spravimo iz prvega na četrto mesto.